dobrodošli v drugi epizodi podcasta Seks v pisarni by Svet užitka in danes imam prvega gosta. Živjo. Prosim, da se predstaviš. Ja, živjo, jaz sem Benjamin, sem v Svetu užitka programer. Tako. Tako da sem zelo kvalificiran za to danes. Tako. Zdaj, zakaj bo to mogoče zanimivo? Upam, zanimivo. Zato, ker sva oba študenta in oba sva nova in kot ste videli po naslovu, se bo pač v tej epizodi govorilo o stvarih, za katere pač jaz nisem vedela, da obstajajo. In tudi Benjamin jih bo zdaj videl prvič. Ja. Tako da to bojo upam na pristne reakcije. Zdaj, rada bi še povedala, da je bilo poleti pač na našem YouTube-u, je Lucija posnela en tak video, 9 stvari, ki bodo zavedno izboljšali tvoje življenje. Glavno gre za stvari, ki so tako mogoče malo nenavadne in za stvari, ki mogoče niste vedeli, da jih prodajamo. Zdaj, meni je najljubša, ne vem, če si vedel, da to, ampak to Lucy že povedala, da mi se ne bova ponavljala, samo mogoče najljubša je recimo tamponi, s katerimi lahko seksaš. Okay, to tudi hodo. Prodajamo. Kako pa, kam pa, če je tampon noter, kje pa lahko pol... To moraš Lucijo obražati. Okay, jaz sem samo povedala, kaj mi je bilo zanimivo. Okay. Ok, drugače pa prodajamo pri nas, da bi to mogla vedeti, tudi prah za odstranjevanje dlak na intimnih predelih, kar je bilo okay. Dokaj bizarno. Prah? Prah za odstranjevanje dlak, to pač na splošno, jaz nisem vedela, da sploh obstaja. Ja, jaz tudi nisem vedela, da obstaja. Pol različne jedilne barve, olje in tako dalje, dokaj normalno za naš šop. In mogoče zanimiva, za katero jaz nisem vedela, da je sprej, ki ti dela več sline za blowjob. Oh, wow, ok. To pride prav wow. Ljudem, ki imajo radi več. Zeleno, če lahko to rečemo. Tlele, več sline za blowjob, ok. Tako da... To je omenjala Lucy in se peti pogleda ta video in zdaj ta je pa iz neke moje strani, oziroma najne strani bo to, ker sva pač nova tukaj in ne veva dosti, tako da upam, da se boste lahko poistovetili z temi izdelki. A ja, in naj še dodam, nič ni tle čudnega, karkoli bom pokazala, nič ne diskriminirava, pač samo gre za stvari, za katere jaz res nisem vedela, da jih prodajamo. Ja. Okay. Če se smejo, je to zato, ker sva pač... Ne, zato, ker bi bilo zubila bo teh izdelkov. Ja, ja. We have a job! Hey, we're gonna do it right. Pa ne, oh, ne zraven mikrofona, to ješ, ja. Okay. Prva stvar, ki mi je bila tako ena najboljših, ko sem delala to raziskavo po naši spletni strani, pač, mi je bila Clone a Willy. Kako se reče? Clone a Willy. Zdaj, ko sem to povedala prijateljem, so vprašali, če je to Clone Willy. Ja, jaz sem to zanimljena, to je Clone Willy. Ni noben klon, ampak klon, da nekaj kloniraš in sicer Willy-a, torej penis. Ja, sem že svita, kako, kaj bo je. Poglej, jaz bom njemu pokazala, vam bom dala open na ekran, tisti, ki poslušate, pa si pač samo predstavljate. Glavnem, to je firma, ki ti da pripomočke, da kloniraš svoj penis in iz njega narediš vibrator. To je kar cool, drugač. Pač tako, da te punca ne pogreša. Tako, ja. Ampak meni je mogoče malo bizarno, da so taki neon in glowing dark. In pač, kot vidiš, res ne zgledajo tako najbolj privlačna stvar na temu planetu. Ne, da so klonirali Willy grdi od teh modelov, ki so tu. Ampak pač mogoče ta kričeča zelena barva ni nekaj, kar bi... Želel bi imeti v sebi. Jaz bi se s tem sablo v temi, pač. Sam sablo? Ne, pač nekoma, ne. Bi si kloniral svojega. Ja, mogoče. Kaj pa, če bi si moški lahko svojega kloniral in ga uporabljal za analno penetracijo, je to preveč bizarno. A sam za sebe? Ja. Za sebe. Pol tako, actually, you can go fuck yourself, ne. Ja, v glavnem je pa tudi dobra novica, da je tle klovna pusti in dobi masturbator. No, to je če boljš. Obe strani smo tukaj zadovoljene. Zdaj, če vas zanima, približna cena je okrog 70 evrov, cel set. Da se pokupi še dodatno ponilo za tiste, ki ste pol obdarjeni. Ok, dajva se mi dva vprašati, zakaj bi to uporabljal, ker jaz sem pač prvo stvar, ko sem to videla, sem bila tako, zakaj? In potem sem dobila par idej, zakaj, tako da mogoče, kdaj bi ti to uporabil in zakaj? A da bi kloniral svoj penis? Ja. Ja, jaz mislim tako, če zdolj... Sorry. Nisem pomislila, da bi si fanti lahko sami sebi klonirali in pač... Ja, ne, mislim, lahko bi... Mislim, to bi jaz naredila. Lahko, ampak je malo samo všečno, tako malo narcisistično, s svojim penisom se bom... Pač ne, da vidiš, če ženska molnamo z razlogom, ali ti pač fejkamo. Možemo probati sam. Ja, ne, jaz bi to tako, veš, če grem na kakšna potovanja, ne,
bi kupil svoji punci, ki jo totalno imam. Se strinjam. Ki jo totalno imam, velikih imam. Oba, danes je Valentinova. Ja, ja. Oba, mi dva imamo čas to posnet, ker plača poezijo po očih planov. There we go. There we go. Ne, tako da ja, pač, da te punce ne pogreša, če greš na kakšno potovanje. Strinjam se, long distance relationship je bil en odgovor. Yeah. Najbolj smešna stvar bi bilo, če pol break-upaš in ti ostaneš tako. Lahko pol tako presekaš na pol. Kaj bi pol šele vse lahko naredil z njega. Yeah. Mogoče bi se spomnil, da razlogov za jokanje ni toliko, mogoče se skupaj lahko krajše. Ok, jaz sem najla še razlog, zakaj bi to mogoče uporabili in sicer za date idea. Ravno, okay. Če si ful časa v zvezi, pač, da se da kupiš eno dobro botelko vina in si pač kloniraš Pussy in Willy in si cel nek umetnik in artist in pač to izdeluješ. To aha, da skupi moje, delaš. Da skupi narediš en drugemu in je to pač vaša ustvarjalna noč, ker we have no other talents in pač ustvarjaš stvar, ki jo skupaj ustvariš. What's your talent? I klompi ne seš. O, in še ena. Ki mi je bila mogoče zanimiva, pač vse ženske in moški, dejansko smo v nekem hardcore friendzonu, iz katerega se ful težko pride. Story of my life. Ja, in potem sem razmišljala, kaj bi bilo, če bi jaz klonirala sebe in dala tako bestiju. Tukaj imaš, evo. To je to. Yeah. That's how it feels. This, yeah, this is the closest you can get. Yeah. Gremo naprej na drugo stvar. Spekulum prodajamo. Okay. Ok, za tiste, ki zdaj gledate in mogoče ne veste, kaj je, ker on vidi sliko, to je tista železna stvar, ki ti jo da ginekolog not. Okay. Prodajamo pa jo zaradi BDSM igric, zaradi fetiša na, ne vem, roleplay, ko se pač igraš, da greš k ginekologu in tako dalje. Kot vidiš, imamo tudi te stremi kraki. Uh-huh. Zgleda, kot kar nekaj, s čemer odpiraš orehe. Recimo, ampak jaz mislim, da je... Nek čudan olfa nož. Ampak tako, ja, ampak je zelo neprijetno. Meni osebno je pa pač top za BDSM igrice in to je pač ena od stvari, ki res nisem vedela, da jo imamo in da se jo basically da kupiti bilo kaj druge, kot če si zdravnik. Aha. In jo pač naročiš za svojo ambulanto, nisem vedela, da se to da. Ok, cool. Ja, ne, zgleda zanimivno. Tako. Pač narazen drži, če prav razumem, ne? Narazen da in potem ti imaš prost upogled v notranjost. Če te ful zanima, kako zgleda. Tako, drugače imamo pa tudi vibratorje s kamero. A res? Ja, to ne veš, če veš, slik. S kamero in zvučko, ali res ne veš. Ne. Meni šlo ni bilo bizarno, samo tako, zakaj bi to pogledal. Kaj? Jaz bi pogledal, kaj ima noter. Ja, jaz bi odkup, kaj ima, pa je čuna, žuja. Dobro, da. Mogoče pa, kaj žena noseča, svojega sinčka pozdravlja. Kje si, baby? Če ne rabiš na ultrazvok. Gremo naprej, ne vem, če si vedel, Benči, ampak mi prodajemo plesni drog. A dej nehi, celega. Ja, cel drog. Tako da ste tudi doma lahko en lep ražnič in kebab, ampak jaz tako najbolj nisem vedela, da se to da kupiti pri nas. In roko na srce je bilo po pisarne nas punc ful veselih, ker pač ples ob drogu je amazing. Ne, mislim, to je top, ja. To je top, samo nisem vedela, da jih prodajam. Stane 200 evrov, kar ne vem, kaj si mislila o ceni. Ne vem, koliko pa bi stala. Pa za štango, lej. Sem že videl draže štange vlake. Pač realno je trening plesa ob drogu skoraj toliko na mesec v Ljubljani. Tako da, ja, it's a lot. Tako da pač se mi zdi, če enkrat investiraš v to eno lepo ogledalo in dve flaše vine, you have yourself a solo date. Ali pa ne vem, namest da trikrat greš v striptease klub, pač svoji ženih to kupaš, pa ja, vidiš super. Investicije. Ja, oh my god. To je to. Ok, zdaj ta je meni full hilarious, ampak jo moraš videti. Poznaš sponke za bradavičke? Si vedel prej, da obstajajo? Ne, nisem vedel, da obstajajo sponke nisi za bradavičke. Nisi vedel, ok, v glavnem to so sponke, ki jih daš na bradavičke. A kaj? Na bradavičke? Pa sponke so. In lahko pač gleda, mislim, sam si naštimaš, koliko hočeš, da te stisne. Okay. Da ful je logično, da imajo gor kakšno peresce, da jih lahko uporabljaš potem tudi za sežgečkat, ali pa da imajo pač gor kakšen zvonček ali nekaj. Ampak mi imamo ene... A da temi, ki je ne vem, zakaj imajo zvonček, ti imajo zvonček. Kao za Christmas se dišam. Ta video ful bi rabila Lucy zraven. Čisto kaj imajo zvonke zvonček. No, ganem. In imamo take, ki imajo lučko, ampak prosim, da si jih pogledaš. Prosim, da si vsi pogooglate, kličejo se Charmed. Charmed? In v bistvu so taki svetleči silikonski srčki, ki imajo noče ledice. Mm-hmm. Tako da v bistvu je to meni bilo ful smešno, ker pač zakaj bi imel dva viseča silikonska srčka? Malo prej sem bila tako nič, nič čudno in nič ne obsojala. To je smešno. Ne, ne, vse res nič ne obsojala, pač tako ne, če hočeš to imeti, pač mejo, ne. Jaz sem razmišljala, da bi bilo to cool za na rave.
Ravno si nosimo zdaj une mrežice in potem tam oni tam in da ti pač nekaj ledice, tako je. Ja, tako, to bi bilo sik za narej. Drugače še vedno njihova uporabnost je pač to, da si pač lepo bradavičke stiskaš, ampak te so take ful zabavne in da se kupi tudi lučke pol posebej. In kolikor so iz silikona, daš pač vse ven, vse normalno počistiš, vse normalno uporabljaš, ampak mogoče so bile te najbolj nenavadne, ki sem jih najdla. Okay. Čeprav mogoče ne z zvončkom. Zvončki so kar crazy. Mogoče kao, če tako uno, imaš nek kostum Rudolfa za božič, pa malo cincin, zvončke pa, ja. Where are you, baby? The lights are on. Baby, mumio ne posvetam. O, banano. Ok, naslednja stvar, ki jo imamo in verjetno si že kdaj videl in slišal za njo, je Practice Blowjob Willy. Sladki dildo, ki izgleda kot ena taka ogromna lizika. Da vadiš blowjob. Da vadiš blowjob in še jagodo potem okusiš. Zdaj, dejansko to je lahko eno od onih funny giftcov, ki smo si kot klinci gledali čez izložbo od sex shopov. Ja, so bili tako, pekačna nulec. To je ena od teh funny jokes, ki jih lahko folko podariš, ka vem, da je ful poceni nekih 11 evrov, ja, ampak dejansko se mi zdi, da paš je ful dobro zavadit. Ne, ful cool, zavadit, ja, ne, zgleda cool zavadit, pač je adek. Ja, v glavnem, to je od firme U2 Toys, ki ima vsa ta smešna darila, pač komerco, lulek in tako dalje. Kako govoriš penis, prosa? Ne lulek, pa lulica na podcastu. It happens! To je amazing! Ja, bolj, bolj pride stara piška! Ful hudo darilo, da gaš tako. Ja, pač smešno je, easy going in dejansko te lahko poješ. Ja, če vaša punca ne zna dobro, pač kupte. Tako subtilno, kao nati, Liziko. Ja, kao, haha, fora. Jagoda, ti je fulkuma. Mala jagodka. Jagodka. Sladka. Kaj sem še hotela reči? A ja, da itak vse ženske po moje na eni točki life-a probamo vaditi blowjob na vibratorju ali na dildu. Mislim, ne moram relatati peč, ampak... Ja, pač, skoda, ta je dejansko še pol yummy. Nice, that's good. Aha, gremo na lutke. V glavnem prvo je fuck my face. Kaj misliš, da bo to? Ja, jaz si mislim, da bo dildo. Ne, drugače, obviously bo lutka, ki je obrza, ne. Ok, fuck my face je lutka, ki pač gre od vrata gor glava in je taka lepa brineta. In imam take lepe trepalnice, če približaš sliko, vidiš, da ima trepalnice. Jaz se ne moram gledati po oči. Pač moram. Ona ta zgleda, kot da ima ful vprašanj, čeprav jih ne bo nikoli zares vprašala. Res zgleda, kot da res je. Ampak po moji lahko narediš še tako frizuro. Pa če kdaj končata, je lahko frufru narediš, ker to vse ženske ponavadi naredimo po make-upu. Franze, šiške. Ok. Daš je nek make-up gor šminko. Tako. Lahko je malo polepšaš po svoje. Se ne rabi biti polepšena, ampak lahko jo spremeniš včasih za popestritev, I guess. Mogoče rabi biti malo polepšena, no. Tako če jo pogledam, mačkan. No. Čiri, čiri. Čiri, čiri. Oganem, to je ena od lutk, za katere nisem vedela, da jih imamo. Jaz da lahko kupiš samo glavo in da dejansko stane kar dosti, pač. Samo za glavo. Ampak. In njen defense izdelala je dejansko Pipe Dream iz serije Fantasy Series, ki so res najbolj realistične lutke, ki se jih da dobiti. In to me bringa to my next point. Ali si vedel, da Svet užitka prodaja lutke za 4000 evrov? Kaj? In predstavila si bom lutko, ki se kliče Ultimate Fantasy Mia. To je v bistvu ista ta firma, torej najbolj realistične, ki jih dobiš. Poglej si Mio. Ok, Mio je zelo realistična. Mio je zelo realistična. Ja. Rjavo laska, 160 cm, velika, pa 55 kil. Kaj, to je pa težko. Twins! Res, res. Ja, wow, ok, ful je realistična. Glavno Mia je po moje najbolj curvy lutka, ki jo imamo in se mi zdi, da je po mojem pokilaži najtežja, I guess so, mogoče za to ceno, oziroma največjo je tako najlepše curve ima. In v bistvu to so najbolj realistične lutke, zdaj, tle zraven, kaj vse tle dobiš? Ima v sebi... A noter ima nek skelet, kao kvazi skelet. Tako, železen, ja, ki jo potem lahko postaviš, to je, se deleže, lahko se delaš, da ti lika, lahko delaš, kar češ. To je insane. Moja najljubša stvar, ki pride zraven mi je, je to, da dobiš njene mere za številke oblek. A res, da je lahko oblečeš. Da si pač ti oblečeš.
In favorite thing, ki jo dobiš, itak da dobiš puder za obnavljanje in lubrikante in tako dalje, ampak najljubša stvar so dodatni nohti. Nohti, ja. Nohte. Ja, nohte in rokavice, tako da če eni nohti padejo dol iz enega razloga, ali si jih pač ne moreš sposoditi, imaš še ene. Imaš še ene nohte. Imaš še ene nohte. In pač mere ima dobesedno od najbolj navadne ženske, tako da jo legit lahko oblečeš v kar želiš. Tle so še ostale. Tako, Mija je 3900, ostale so pa 3500, ampak jih je pač nekako manj v resnici. Okay. Drugače mi daš lahko dol tudi lasuljo. Zakaj bi to hotel? Da jo pereš lase, you freak. A ja, ok, sem mislil kao, da hočeš plešasto, ampak je tako ne. Čeprav mogoče pa kdo tudi ne, ja, ne, ful zanimiv. Lahko jo customizaš po svoje, tako, to je ful dobro. Lahko daš na niplej, lahko daš zvončke, kaj hoče. Zvončke, ja. Samo ona ne bo cingljala preveč, ja, po moje. Moš jo sam. Veš, kaj bi bilo bizarno, da si sam z njo doma in da pol se cinglja. To je pa horror movie, holy shit. Tako da, evo, to je Mija in lahko jo se greš na telesno temperaturo, preden jo uporabiš. Tako da, to je Unreal-less woman. Nice. Lahko jo tudi zmasiraš, če si forever alone. Tako. Ali pa delaš na izlet, ne vem, je, sam ne gre s tabo v gore. Se težka. Aha, ja, da jo nosaš. Sama ne bo šla. This is my wife. Ja. Da misliš, da, če bo, da bo čez nekaj časa legalno, da se poročiš s tem? A veš, kaj na Japonskem? Se kaj ni, ne? Lahko, ja, ja. Lahko. Ja, tlej je par žen spremnih. Evo. Ni pa Mijota, Miljana. Da bi Mileta. Mileta, na primer, Miljana. Ampak ja, mogoče bo. Ampak jaz bi Mijo zbrala od vseh. Da. Tako najbolj mi je juicy. Ja, Mija je taka, ja, curly. Pa še iste višine smo, pa iste kilaže zgoraj, to bi se kar malo posojale te nohte in obleke. Cool. Bi bili bestici, peč. Ne, no, honey. Honey, hi. Guess what? I have tea to speak. Je pozdnjeno. Kako si lepa danes, tako kako ponovat. Stebe. Daš. A ja, Mija ima tri uhode. V tri različne kraje lahko penetriraš. V usta, v nožnico in v anus. Kot se jaz podobi. Tako. Medtem, ko fuck my face ima samo Zamejno. Eno. Lahko je mogoče v vrat, ama v vratu. Ne vem, lahko je pa probaš narediti. Naslednja stvar, ki jo svet užitka prodaja, za katero sama nisem vedela, je prisilni jopič. To je pa kar, zanimiva. Jaz sem to prvič vidim v lajfu, pač, da se to uporablja tako. No, čeprav, da sem sklepil. Ja, za BDSM. Za BDSM, za imobilizacijo, za igrice in tudi na vratu ima pač za dat povodec gor. Ful ima različnih trakov, tako da lahko na različne načine. So v treh velikostih in pač meni to tako lepo zgleda. A res, ja, se je, pač, ledor je bajde, pač ne? Se bojo imeli to na bajk in čau. Ja, ampak ga moraš furat brez rok, ga moraš furat. Lagni, lagni! Največji car. Veš kot na kolesu, ki se folk vozi po Ljubljani, tako je, da sem že šel enough in pa reš na... S tem. Jaz naj tam nočem prijeti balance, jaz ne morem prijeti balance. No, galim. Ja, ful so lepi, ful imajo tak medicinski look, I guess, ampak pač črn leder je. In je pač iskreno ful lep in ne zdi se mi drag, odvisno je od velikosti, ampak cene so od 170 do 190. Ja, pa če ga ne uporabljaš leder, več, če ga ne uporabljaš več, prerežeš to, pa imaš pač leder jacket. Pač imaš najjači leder jacket ever, tako da okej. Okay. Zdaj pa naslednja stvar, za katero nisem vedno sploh, da obstaja, ampak je revolucionarna. Okay. Stols za face sitting. Oh my god, all right. Si vedel, da to obstaja? Nisem vedel za to. Niti jaz. Nisem vedel, it's right in your face, pač. Pač, to je tako najbolj praktična stvar v lajfu. Ker vedno se pač zgodi, da se nekdo nekam usede, ampak pol kam daš nos? Kako dihaš? Ja, to je. Kam se daš? Usedko na napačnem mestu? Ja. In pol kraj še traja, I guess, so, če imaš pa ta super stol, pač meni je to tako najbolj. Res je blano, da ga še ne. Tako sit. Ful je dober, ful je dober. Ful je dober, ful je lep, meni osebno. Ja. Tako da to je bila stvar, za katero nisem vedela, da obstaja, ampak je pač life changing. Ja, ne, ful dober, ful dober. Tako da, ful cool. A ja, stane pa skoraj 700 evrov, ampak iskreno... Worth it. Worth it. Zdaj se bomo še malo držala BDSM pri pomočku, again, ni da so oni čudni. Ok. Kot pri pomočki, še manj pa ljudje. Ne, ni, da je
karkoli tle čudnega, samo pač jaz nisem vedela, da se to da dobiti v Sloveniji nekatere stvari sploh, kaj šele pri nas. Tako da, okay. Prva stvar je maska pes. Maska pes. Oh, maska pes. Oh, dejansko je pes. Mislil sem, da sem narobe prebral. Jaz sem vedela, da te maske obstajajo. Noro. Jaz sem vedela, da obstajajo in dejansko je ful lepo izdelana. Pač gobček je res on point. Ne, ful je lepo izdelana, ampak meni je to creepy, sorry. Ja, Bad Play je ful znan BDSM game. Tako da pač, da se delaš, pa še povodec imaš pol, ki ga lahko daš gor. Tako da v bistvu it does make a lot of sense, pač. Pa lepa je. In ful se da igric podrejanja s tem igrat, predvsem. Nisem vedela, da jo imamo, drugače ima svetožitka ful BDSM mask, ki jih nisem dala v sliko škode, lahko bi ti jih pokazala. Okay. Ampak so take na zadrgo spredaj, take, ki izgledajo kot ena velika, to verjetno ful ni pravi opis, ampak kot ena velika lulica. Verjetno ne bi smela tako zgledati. A ja, can't wait. You are so close. Dosti različnih takšnih in drugačnih mask imamo za BDSM. Če koga zanima, koliko stane maska na kuška, skoraj 400 evrov. Ampak se mi zdi pač res cool izdelana in če si pač into it, pač ful mi zgleda cool. A bi rekla, da je draga kot pes? Okay. In to je bil podcast. Ampak z njo lahko lajaš in ne grizeš. Alright. Verjetno si že kdaj videl kletke, right? Ja. Za ljudi. Ja. Niso več kužka. Vgare, imamo tudi visečo kletko, ki izgleda tako. In spodaj ima tako platformo, na katero lahko stopiš. Viseča kletka. To je v bistvu iz usnje. To je v bistvu iz usnje kletka. Iz usnje in tako spodaj imaš eno platformo in tako stojiš not kot en škamp. To je pa kind of hodo, pač. I like the... Ful je lepo, ker se tako prime ritke. Ok, v glavnem, kletka, iz katere, na katere, ki visi iz stropa. In ti visiš v njej. Pač, ful lepa stvar. Pač lepo zgleda, vse slike bojo imela, ne? Okay. Ja, bom dala jaz skor. Ful cool, ful cool. Ful nice, we approve. Ja. Pol so različne navadne kletke, nastavljive, to tudi imamo. To je pa res, mogoče samo da omenim. Okay. Pol imamo seks klopi in benče, kar sem pač predvedovala, da imamo, ampak recimo ta masažna miza s privezami, nisem si predstavljala, da to tako zgleda. Ali pa ta klop Extreme Sex Bench je res ekstrem. Ja, ja. Tako, kaj eni fitness pri pomočki sam, tako. Da. Tako. Ja. Vsi treniraš. Ja. I guess. Tako, ok. Dofna, čin. Čin. Na podcast. Ok. Ja, svetu žitka šalce, drugače, ne? Ja, te so sicer stare. Aha, so. Ne imamo okay. Nov dizajn. Meni so všeč te. Okay. Benjamin. Yes. Ali si vedel, da v svetu žitka prodajamo seks naprave? Nisem vedel, da prodajamo seks naprave. Ja, v glavnem. Prodajamo veliko seks naprav, različnih. Ok. Tudi take, ki se lahko pač privežeš na njo, ki ima ovratnik in za roke in noge. In te ne spusti. In te penetrira. Ok. Do nemoglosti. Sliš se v redu. Sliš se... Tudi izgleda cool. Ampak je več cool. Različnih. Itak. Ja. Sedeče, stoječe. Tako. Seks naprave imamo. Seks naprave. Pač samo od sebe dela, ne. To je pomembno, da pojeva, ne. Ja. Ja, ne rabiš pedalirati, ja, če se kdo to vprašal. Ja, ne rabiš gont, ja. Ona goni. Ona, ja. Tebe. Ja. V glavnem. Naslednja stvar, ki jo svetu žitka prodaja, je uložek za moderček. Benjamin, imaš rad velike joške? Jaz imam velike joške, baby. Ne. Ja, anyways. Ja, prodajamo vložke za modrček. Instantna C košarica. No, zdaj, mene samo skrbi, kaj se zgodi, če dejansko prideš potem s tem domov in si nekoga uhvatil v klubu. Ja, moraš jeti na VC, dati ven in prijeti nazaj v tem. Kaj že bi bila tvoja reakcija, da tako slečeš majce. In tako padejo joškice. To bi bilo kar bizarno. Jaz bi po vrovi stal pa bil tako, so ta prave. Ja, ne, hudo je, sem slišal, da push-up modrci bolijo, a ne? Ja, bolijo, neprijetni so, ne da si tih celo noč imeti, ampak ne vem, niti kakšen občutek je, če daš dva vložka. Ampak se so mehki, po moje, da boljš. Ne vem, mogoče bi mogli to zgladišče to iskati in probati, ampak... Next time. Next time. On podcast. Če boste sledili in komentirali, ne bova odpuščena. Ja, študenta so, moralo jesti. Naslednja stvar, ki jo svetu žitka predaje, so pregrinjala za vzglavnike in za čez postelje.
Si vedel? Nisem vedel, sploh ne vem, ne predstavljam si sploh, kaj to je v bistvu. V bistvu je to za take mokre igrice, če imaš partnerko, ki skvrta. Tako, pa če glavno imamo te PVC preobleke, wow. PVC preglinjala, ki jih daš pač čez rjuhe, čez pač čez glavnike in to pomeni, da si svoje najljubše posteline ne rabiš oprati po enem seksu, kar se meni zdi brilliant. To je ful dobro, ja. Ful cool. Pač si ti vedel, da ženske hočemo spati na svilenih vzglavniki, ker so dobri za kožo in eno vzglavnik stane 100 evrov? A res? Valjda bom dala prevleko čez, ja, pač. Itak, ja, halo. V glavnem, zdaj ful zanimiva stvar pa je napihljiva rjuha. To zgleda kot tak majhen otroški menček. You will finish in each other sentences. O moj bog. To napihljivo rjuho lahko napolniš z olji in se potem pač not igraš. I say it's awesome. Awesome. O moj bog. Nisem se mogel prejeti. Ja, ne, ful dobro, ja, olčke daš noter in pole vse malo bolj šajni. Čofotaš. Tako, čofotaš. Tako. Greva še na hitro na izdelke iz drogerije. Ali si vedel, da prodajamo olja kaj? Za bleščečo kožo in lase? Ne. Vidimo. kaj vidimo? Ja, da nima, da nisi vedel. A ja. V glavnem to prodajamo, nisem vedla, 30 ml tega dobiš. Za 21,95 €. Ja, ne, bleščeči lasje so lepi, a ne? Lasje na sploh so lepi, a ne? Lasje, tisti, ki jih imamo. Ja. Jih imamo radi. Jih imamo radi. Tako. Jih imate radi. Ja, we do. Ja. Naslednja stvar, ki bi jo jaz omenila, je krema za dvig zadnice in prsi. Bi rad kaj komentiral. Nikoli nisem še slišal za kaj tazga, no, to lahko rečem. Ne, mislim, ker si ne predstavljam sploh, kako bi lahko namazil neki na neki in potem bi se uno to prvo neki dvignil. Ne veš, kako je, ko se neki namaže in se pol stvar dvigne. Okay, to you don't know. You really do not know. Samo od sebe, no, tako, ja. No, ja, mislim, od kreme, no, ne vem. No, razumem, kaj hočeš povedati. Ja. Ampak ja, ampak če imamo pač kreme za povečanje obseg penisa, verjetno je to manj. Nepredvidljivo. Ok, ja, fair. Totalno lahko to trdim kot študent medicine. Naslednja stvar, ki bi jo jaz rada omenila, da nisem vedela, da jo imamo, je to, da imamo intimna mila in robčke za intimne predele. Ok. Hotla sem reči lulica. Aha. In nisem. In nisi. No, lepo, da si se zadržala. Tako. Si vedel? Nisem vedel, ampak si predstavljam, da je zelo uporabno, ne? Je. Te zadeve je treba čistiti. Bi bilo zaželjeno. Ja. Vzdrževanje. Nega in to. Tako. Ja, treba je čistiti te zadeve, no. Če jih ne, jih začnite. Tako, z našim intimnimi mini. Ker, če jih do zdaj niste, no, mogoče raste že kakšna gleda. Smelike, smelike. Kaj že, why, how do you feeling you? Imamo pa tudi razkožila za roke in telo. Ker roke niso del telesa, meni je tukaj bizarno, da je to ločno, ampak evo, I guess, da imamo šampon tudi za različne dele. Ampak, vidiš, šampon za roke pa ne obstaja. Why? A misliš, da daš razkožilo za roke na telo, je kaj narove? Trick yourself, little trickster. Ja, dobiš kazan, ali pa. Ok, kondomi. Vsi jih imamo, nimamo jih vsi radi. Ne maraš kondomo? Ne, treba jih imeti, valjda. Zakaj pa, Benjamin? Seveda za zaščito pred spolno prenosljivimi bolezni. Ja. In da ne dobimo najslabše stvari na svetu. Ki je? Otrok. Ne, ja, seveda za zaščito pred boleznimi in da ne zanosimo. Dobro. Da ženske ne zanosijo, no, ne da mi ne zanosimo. Gremo naprej. Ja? V glavnem. Razen kondomov imamo pa pri svetu žitka stvar, za katero jaz pojma nisem imela, da obstaja in sicer krpice iz lateksa, verjetno so bo nekaj na ekranu zdaj prekazale, je to za zaščito za oralni seks, ker se spolno prenosljive bolezni tudi tako prenašajo. Ok. Praktično, nepraktično? Mislim, ne vem, ampak vse mogoče je tudi za ženske, ne? Mogoče. Da lahko pokriješ vulvo. Whatever se reče, whatever the thing is, never saw it, ne, tako da,
Ne, ampak ja, da pokrivaš pač dele, ki jih pač ližeš in potem ne dobiš bolezni. Tako. Naslednja stvar, ki jo svet užitka prodaja, je poppers. ja, poppers imamo, si vedel? To pa sem vedel. To pa sem vedel. Vidiš, jaz. Fajn zadeva. Enkrat se je razlila po skladišču. Tako da smo, oh my god, nisem vedela. Ja, a si manjkala ti zdan? Ja. Res, ja, tako da smo vsi vohali, vsi smo bili zelo sproščeni ti zdan. Naslednja stvar, ki v bistvu ne spada nikamor, zares, uh-huh. Te zadnje stvari ne spadajo zares nikamor, gre se o oblekah, ki okay. jih imamo. Kar je logično, da imamo seksi kostume, ampak nisem vedela, da imamo seksi kopalke. Mm-hmm. Za ženske predvsem. Mm. A za moške pa ne? Mislim, you can try. Okay. Okay. Ampak ja, imamo seksi kopalke za ženske in rokavice. Ja. Rokavičke pa imamo radi. Tudi kopalke imamo radi. Vse imamo radi. In tudi perilo za oblikovanje postave imamo. Ok, malo stisne tak, verjetno. Tako, malo dvigne, malo mm-hmm. stisne. Super za zimske čase, predvsem, ko pridejo prazniki in z njimi kilaža. Aha, ja. Tako. Ok. Naprimer. Evo ga. Evo ga. Good point. In zdaj, my favorite, imamo baterije in polnilce za seks igračke. Ja, to pa vsi rabimo, ne? Zakaj je to uporabno? Ženske si polkrat polnilce posojamo in ena ga potem dokončno izgubi. In če je to bila Lelo igračka, ki stane 200 evrov, sem zelo zadovoljna, da prodajamo nadomestne polnilce, ki nadomestijo izgubljene užitke. No, super. Za 15 evrov, koliko tako. Imamo. Ja, no evo ga. Tako da kar cool. Če ste izgubili... Evo, to je to. Prišli smo na konec. To so stvari, ki sem jih jaz zbrala, da nisem vedela, da jih imamo. Mm-hmm. Kaj bi imel doma? Daj bo bi imel doma. Mijo? Ne, ja, a ne. A ti storijo vola, skupi tako čaka na mizi. Kaj smo to pravo, mogoče, no. Ampak bi pa imel kakšne une svetleče nipele zadeve za narejve pa to. Super. Tudi ona krpica, se sliši zanimivo, bi sprobil. Tako, za nekakšno potovanje. Uh-huh. Pa ti? Da, in pa jaz bi pa imela klovna Willija, ker se mi zdi ful dober date idea, pač, ja. Ko si že nekaj časa v zvezi, da pač kloniraš in piješ zraven, hopefully, sem pa se ne dvigne, tako da mogoče moj date idea ni izvedljiv. Ja, če piješ zraven, ja. Ampak imamo tudi tablene. nič, komentirajte mogoče, kaj bi vi imeli, kaj je dobro, da nagovoriva. Ampak kako se pa imaš v svetu užitka mogoče za konec epizode? Kako ti je? On je v pisarni polni žensk in pač ja, celot. Lepih punc. Lepih čudovitih. Punc. Ne, ja, ne, lep, zelo prijetne sodelavke imam, odlično je tukaj. Nisi zastrašen tle, zastrašen ali intimidated ali tako. Ne, ne. No, skratka, to je to. Ja. Komentirajte, followajte podcast, če bi radi še kakšne čudne izdelke, mogoče da odpremo, da probaš. Mogoče, da sprobamo. Ne, da dejansko live, nekaj za penetriranje, ampak... Vidiš, da težko outro naredi. Ja. Outro je najtežja stvar. Pa rečeš, lej, vsega lepega enkrat konc. Skratka, tretjič, prišla sva na konec te epizode, ja. Zgubila sva po epizode prej, ker nam ja. Kamera ni več snemala. Ja. Tako da... Če je drugi del bil manj entuzijastičen, je zato, ker so se nam sanje polomile vmes, yeah. Ampak sva šele na začetku podcasta smo. Smo. In bo samo gor od tu. Ja, tako. Čau, čau, čau na 3-4 zdaj. Ajde, 3-4 zdaj. Čau, čau, čau. Čau. Ja. Super. Kakšna spolna igračka. Seks. Ja, seks je cool. Seks je cool. Seks je cool, okej. Okay. To je tako... Bog. To je tako lep. Mi to mora to promovirati, ne? Oh, ne vem, ampak... Ne morava, ne morava tako reagirati, no. Ni da mora to prodati. Čekaj. She's just confused. Pa nekako to staje. Si confused.
Res je konfuzno. Okay, gremo, okay. Ta lutka stane 430 evrov. To je ok, ampak verjetno je zelo kvalitetna lutka. Jaz se ne moram gledati v oči. Pač jaz se ne morem gledati v oči. Itak, da ima pač tisto ogrodje, a se reče ogrodje? Ja, ne vem, kaj točno misliš. Tisto, kaj te drži po strani, pač da ima ono palce. Da te drži po strani? Ne, ok, seks naprave. Nismo vedli, amazing. Uh-huh. Naslednja stvar. Ja, a bo kaj povedala v njih? Ne, nismo še nič. Pač, kaj so, kolikar eni uni orbit reki, sam da se premika še penis naprej pa nazaj. Uno, ja, ste videli Agri Bruno, Gordol. A ste gledali, pa ste gledali film Bruno? Ne. Unika ste gledali film Bruno, ne, Bruno glejte, boste gledali. Glejte, my top, to je Bruno Mars. Ja, no, tako ne, ja. Tako, spet zgleda kakor nekaj za telovadec, ne vem, poganjaš z nogami, pa se premika. Ne, poganjaš z nogami, avtomatske so. Kaj? Ja, but you just sit and relax. Ja. Ja, sorry, pozabili smo dati srdečo barvo. Malo za švica. Malo je vroče postalo. Pol štirih je že ura. Damn, koliko je hitro in nil. Pa jaz sem zamudil vse vlake. Ali se te bom izpeljalo? A ja, sres, ti me pilaš, ja, the best. Ok. Polo ekspres. Pojdi me. Dešmobil, ali kaj je že? Dešmobil.